Dobrodošli v novicah. Vlada in sindikati javnega sektorja bodo po skoraj dveh mesecih nadaljevali pogajanja o prenovi plačnega sistema in odpravi plačnih nesorazmerij. Vodja Konfederacije sindikatov javnega sektorja Slovenije, Branimir Štrukelj, je že napovedal, da bodo, če bo vlada zavrnila uskladitev plač v prihodnjem letu, sindikate pozvali k odločanju o splošni stavki v javnem sektorju. Z zaostrovanjem sindikalnih aktivnosti so že zagrozili tudi v pogajalski skupini, ki jo vodi Jakob Počivalšek. V četrtek se nameravajo zbrati na protestnem shodu pred vlado. Pričakujejo, da se bodo pogajanja ne le nadaljevala, ampak da bo vlada tudi ustrezno odgovorila na njihove zahteve, tako glede usklajevanja plač z inflacijo v letu 2024, kot glede odprave plačnih nesorazmerij in uveljavitve plačne reforme. Policija bo po napovedih danes izvajala poostren nadzor nad upoštevanjem določil o hitrosti in varnostni razdalji na avtomobilskih cestah in hitrih cestah, ker so predvsem v višjih predelih tudi na cestah snežne razmere, na prometno-informacijskem centru voznike opozarjajo, da morajo imeti v primeru snega na vozišču, na prelazih in ostalih više ležečih cestah na vozilu nameščene verige, če tako določajo prometni znaki. Poudarjajo, da se na pot odpravimo le z očiščenim vozilom, saj vožnja z zaledenelimi ali zarošenimi stekli zmanjša varnost voznika in ogroža ostale v prometu. Nizke temperature po njihovih navedbah poleg zahtevnih voznih razmer na cesti seboj prinesejo tudi druge nevarnosti, ki jim nekateri vozniki predvsem tovornih vozil posvečajo premalo pozornosti. Med njimi je brez dvoma led na strehah vozil in prikolic, so pojasnili ter pozvali k skrbnosti in previdnosti. Upravni odbor Prešernovega sklada bo danes v Ljubljanski operni hiši razglasil letošnje dobitnike Prešernovih nagrad. Prešernovo nagrado sklad podeli ustvarjalki ali ustvarjalcu, ki je svojimi vrhunskimi umetniškimi dosežki v okviru svojega življenjskega opusa trajno obogatil slovensko kulturno zakladnico. Ustvarjalec jo lahko prejme le enkrat. Z nagrado Prešernovega sklada pa nagrajujejo vrhunske umetniške dosežke, ki so bili javnosti predstavljeni v zadnjih treh letih pred podelitvijo nagrad in so trajno obogatili slovensko kulturo. O dobitnikih odloča 15-članski upravni odbor s pomočjo strokovnih komisij za posamična področja umetnosti. Njihova imena razglasijo ob 3. decembru, rojstnem dnevu Franceta Prešerna, ki ga slovenska kultura obeležuje z dnevom odprtih vrat v akciji Ta veseli dan kulture. Nagrade nato podelijo na državni proslavi večer pred slovenskim kulturnim praznikom 8. februarjem. Sedaj pa na tuje. Moški, ki je osumljen, da je v bližini Eiffelovega stolpa v Parizu v soboto zvečer do smrti zabodel turista in ranil še dve osebi, je v videoposnetku, objavljenem na družbenih omrežjih, prisegel zvestobo skupini Islamska država. Oblasti so po besedah tožilca osumljenca poznale kot radikaliziranega islamista, ki je bil prek družbenih omrežij povezan s storilci drugih nedavnih napadov v Franciji. Bil pa je tudi pod strogim psihološkim nadzorom zaradi težav z duševnim zdravjem. Mati osumljenca je že oktobra dejala, da je zaskrbljena zaradi svojega sina, ki je bil oblastem že znan po radikalnem islamizmu in zaprt zaradi načrtovanja napada. Napadalca so že leta 2016 aretirali zaradi načrtovanja napada v poslovnem okrožju La Défense zahodno od Pariza. Obsojen je bil na 5 let zapora, po 4 letih prestane kazni pa so ga izpustili. Ostajamo pri črni kroniki. V napadu z nožem v hiši v Queensu v New Yorku so bili včeraj ubiti 4 družinski člani, vključno z 2 otrokoma. Napadalec je v hiši zanetil požar in zabodel 2 policista, ki sta prišla na kraj dogodka, preden ga je eden od njiju ustrelil. Napadalca so odpeljali v bolnišnico, vendar so ga o prihodu razglasili za mrtvega. Policija je pred hišo našla 11-letnico, ki so jo ravno tako odpeljali v bolnišnico, a je pozneje podlegla poškodba. Po prihodu gasilcev so v hiši, v kateri je izbruhnil požar, našli trupla še 3 oseb, in sicer 12-letnega dečka, 44-letne ženske in moškega v 30 letih. V bolnišnico pa so z več vbodnimi ranami odpeljali 61-letno žensko.
Poglejmo še vreme. Nad večjim delom vzhodne Evrope, Balkanom in Alpami se razprostira območje visokega zračnega tlaka. V višinah bo k nam z jugozahodnim vetrom začel dotekati toplejši in postopno bolj vlažen zrak. Po mrzlem in meglenem jutru se bo čez dan pooblačilo. Jutri bo prav tako oblačno s padavinami, meja sneženja se bo spuščala. Danes bo sfera precej jasno, marsikje po nižinah pa megleno. Čez dan bo od zahoda oblačnost naraščala in popoldne se bo povsod pooblačilo. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 2 na Primorskem okoli 7 stopin. V noči na torek bodo na zahodu občasne rahle padavine. Jutri bo pretežno oblačno, dopoldne bodo občasne padavine predvsem v zahodni polovici Slovenije, popoldne in zvečer pa se bo težišče padavin pomaknilo na vzhod. Po nižinah bo sprva večinoma deževalo, ponekod bo možna tudi poledica. V noči na sredo se bo meja sneženja spustila do nižin. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do 2, ob morju okoli 4, najviše dnevne od 1 do 7, ob morju do 10 stopin. Toliko za enkrat z moje strani, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Z vami bom zopet ob 14. uri. Nasvidenje.